Danes bomo govorili na delavnici, kako lahko YouTube izkoristite za vaš posel. Kot veste, Facebook spreminja algoritem, potem pa YouTube spreminja svoje pravila in na tej delavnici bomo govorili, kakšna pravila bodo veljala za vas od 20. februarja 2018 dalje. Govorili bomo o strategijah največjih zaslužkarjev na YouTube, govorimo bomo o najboljših primerih in vsem, kar zanima vas za vaš posel, da lahko izkoristite na YouTube. Ja, zdaj jaz lahko povem, da sem do zdaj že našel tri take stvari, ki so za mene izredno pomembne. To pa pomeni, da s temi tremi stvarmi sem se že v bistvu izplačil tečaj. Žan se mi zdi en kredibilen predavatelj, od katerega se lahko res naučim veliko koristnih informacij, kar se je pokazal, ker sem že tukaj kar na sami delavnici nastavila cel kup stvari v profilu, ki nam bodo potem lahko koristile. Tako da mogoče je to nek tak v pogledu neka nova znanja, ki nam bo prinesla novo publiko.